Kangrema. Uyami. Kamu papuchero uyami. Dimal. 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 Pakai se. Plazal se. Pakai se. Kapa se. Zmerali bomo. Zmerali bomo, ja, ja. Tako jo bomo raziskali, ne? Prvo ni raziskana. Ni raziskana, gremo jamo merit, pa zrisat, pa z Dimom pogledat, bomo pogledat, če gre kaj naprej. Ja, točen to. Super, gremo. Ja. Veš, ker sem videl prvo stopinje, pa sem pa videl babke. No, je pa enkrat kaj dbiš, tajzo. Tako, ja, zdaj gremo pa nazaj, ja, Anja, tja, tja not, tja, pogledat, tja, tja. Tja, tja, gremo to pogledat pa zmerit, a ne? Ja, adio. Zdaj smo pa še čudovit del jame, se nič noče rob povečati, edin tam na konc, ker je Matija, tam v Sigi. Matija že skoraj hod. Ne se vam ne najde. Fak. Ja, bilo pa nekaj težko. To pa bo malo več kot 10 metrov, eh? Smo na konc rova, čudoviti rov, čudoviti rov, zelo nizek, moš po vodi, čist smo mokri, no, Matija nekje je ušel. Pa takole, ena sama siga, pa te bazenčki. No, ali. Ne, Matija, je lepo? Ja, in lahko se reši na tla. A. Ker je ful dosto blata, da se pozna. Jaz delim jaz drugi vod, jaz nic. Aj, ti boš pa tukaj noter. To sem. Attention ton dos. No, evo, pa smo jamo zmerili, raziskali in jo je bilo kar nekajkrat več, kot smo mislili. Sploh, kot je Anja mislila. Ne, se tudi jaz nisem mislil, da je toliko. Vse 50 metrov jo pa bo. Ne? Joj, kaj je lepa. Ker noru hod. Aj, Matija. Ti si bil pa čist prvi do konca jame. Ja. Nikoli nisem šel jamo, ko sem bil nek prvi slavo, ko je nekaj. Ja, veš, kako se temu reče? Kaj?
prvopristopnik. Ti si bil prvopristopnik. Kaj sem bil prvopristopnik?